Mene zanima predvsem to posodobljeno strokovno mnenje Nacionalnega inštituta za javno zdravje, ki je navedlo, da je Evropska komisija vse izvlečke iz konoplje uvrstila v katalog novih živil z oznako ni dovoljeno. Tle po stojnicah se izvlečki prodajajo, pridelovalci ne kažejo znakov tega, da to ne bi bilo dovoljeno. Kako zdaj to deluje v praksi? S čim se soočate? Oziroma, ali to je bilo samo objavljeno pa zignorirano? Ali je to kdo razčistil? Kaj zdaj to pomeni? Nažalost, med nami ni pristojne osebe, da bi lahko na to odgovorila. Nacionalni inštitut za javno zdravje bil povabljen, pa ni bilo odziva. Mogoče, če bi kdo od govorcev se rad dotaknil te teme. Jaz lahko povem, da tisti trenutek, ko je pač to išlo ven, smo bili na vezi vsi prodajalci, smo si med sabo pisali, kaj zdaj, ne? Na koncu vse skupaj šlo v pozabo, pa delate, no delamo naprej. A pa mislite, da kar noč nav od tega, da to bo zdaj šlo v zaton, v pozabo in s tem računate? Upamo, da. Mislim, da so na tržišču malo večji akteri, kot mi točno, ne? Ja, kaj pa, če pride zdaj inšpektor tle na stojnico pa reče, aha, Nacionalni inštitut za javno zdravje pravi, da to ni dovoljeno? Ne, to je njihovo mnenje, oni niso, to je samo mnenje, to ni pravne osnove za to.